če gledamo, da je cilj projekta bil v bistvu ohranjanje kulturne dediščine in krepitev medsebojnih vezi z obeh strani meje med slovensko govorečo populacijo, lahko rečemo, da je ravno ta čezmejna povezanost in pa sodelovanje vseh en zelo velik dosežek projekta, tako med partnerji kot med samim prebivalstvom. Iz Slovenije je to krajinski park Goričko in center za zdravje in razvoj. Na mađarski strani v Poravju so pa dve občini, občina Gornji Senik, Dolnji Senik, Državna slovenska samouprava in seveda Razvojna agencija Slovenska krajina kot vodilni partner. Takrat, ko smo mi projekt sestavljali, smo rekli, da naredimo nekaj za ohranitev in obogatitev kulturne dediščine skupnega prostora, ko govorimo skupaj o Prekmurju in o Goričkem. Ne? Če pogledamo samo z vidika fizične kulturne dediščine, smo v okviru projekta obnovili kar precej kulturnih spomenikov v Porabju in pa več kot 100 let staro prekmursko hišo v Filovci, Magdino hišo. Ko pridemo v hišo, nas lepo v prostor pripelje nabit glinene, po domače vedeno trnac. Hiša je pa narejena iz lesenih brun, pravi ta bivalni del so bruna, ki ležijo, tem brunam rečemo cimper, in gospodarski del je pa narejen iz vertikalnih brun. Tabra ima slamnato streho, dvokapno in pa spredaj so zanimiva in lepo okrašena s to ljudskim rezbarstvom švisla. Tako da je to tipična panonska hiša, zgrajena je bila 1908. leta. Izredno pomembno pri takih objektih, da pač si zraven, ko se stvari dogajajo. Se pravi, ti mojstri, ki so usposobljeni za obnovo takih hiš, vseeno rabijo neko vodenje, da pač v tem primeru ne bi zašli izven začrtanega, ker zdaj je že toliko materialov možnih pridobiti, da je pravzaprav poplava tega, teh zelo sodobnih, že nevarno. Potem še od teh inovativnih bi omenil razstavišče, ki smo ga nekako uredili iz tega gospodarskega dela, ki predvsem bi naj tukaj bile razstave. Zdaj trenutno je v dediščini iz Filovec, v tej panonskih hišah, ki so izginile. V prihodnosti pa načrtujemo še več teh razstav, pa tudi kakšne simpozije, kakšne predstavitve raznih knjig, mogoče tudi kakšne tabore. Dovolite mi, da vas prav lepo srčno pozdravim tukaj v Filovcih 40, v tej prelepi Magdini hiši. Gre. Lahko, pa to odenemo gor. Lekar je nešče doma, ne? Islamo je pokrita, a v sadovnjaku gostem je skoraj cela skrita. Prepričana sem, da bi danes gospa Magda z nami delila veselje, ko v njeni hiši odpiramo stalno razstavo z naslovom Izgubljeni spomin na stavbno dediščino Filovec, avtorja Branka Kermana, in ko odpiramo znotraj prenoveni bivanjski del hiše na ogled. Ni res, da je stvar družbe, da gleda samo naprej. Mislim, da je prav, da se tudi iz zgodovine, iz življenja naših prednikov čim več naučimo. Predvsem tistih stvari, v katerih so bili dobri. Hiža bo živela naprej, zato smo jo tudi ohranili in tudi namen tega je bil, da hišo nekako živi, da to ni neke vrste, neki muzej, neka zaprti objekt, ampak da je pač omogočen prestop vsakomur. Tako da dejansko hiša rokodelstva danes zagotavlja primeren prostor za izvedbo kulturnih prireditev. Poleg tega pa imamo delavnico tukaj, delavnico, ki je pa živa in ki se izvajajo tudi razne delavnice, rokodelske delavnice. Vse to, kaj se pa naredi na delavnica, se pa predstavi tudi v razstavnem prostoru, tukaj v okviru hiše rokodelstva.
Občina Dolnji Senik je odkupila eno staro domačijo, jo obnovila in tam izoblikovala hišo kolarstvo. Danes je to ena odprta hiša, tudi kot muzej in seveda primeren prostor tudi za manjše prireditve. Občina Gornji Senik je obnovila kulturni dom. To je bila ena večja investicija, ampak s to investicijo in s to obnovo je zagotovila primerne prostore za kulturne prireditve in tudi za druge prireditve, ki so pomembne za tamkajšnjo prebivalstvo. In jaz bi rekla, ne samo za tamkajšnjo prebivalstvo, ampak za prebivalstvo tukaj ob meji, se je treba vedeti, da ogromno prireditev imamo take, na kateri se udeležujejo Slovenci tako z ene kot druge strani meje. To ni samo eden muzej in te muzeji ena razstava. Seveda smo probali ohraniti vse, ampak načrtujemo, kot je tudi že to povedano, projekt to bilo napisano, da bi to postala tudi za naprej ena živa hiša. Zvin razstave, se pravi, v staro kuhinji že potekajo delavnice za šolarje, se pravi za šolsko deco. Šli smo v Andovci na pečenje kruha in tam so se učenci naučili nove besede, nove stvari, katera je ženska rabila pri pečenju kruha. Najprej je mil, prašeten, pa vsegrejen, pa ti kvas napravim, kvas zelo napravim, pa so tisti mora djeniti. Do sredina ti je te za 8 meseci. Pa do umesenci, do dolo umesenci peč mora čas začeriti. Do čas peč mora dolo pogreti, ker se, no, to stav djena. Potem so to stav djena, ti treba vypopalati. Kaj kroju štiš mi, ti pa ti to, kdo so pa tak djena, ti pa ti peč peč čor pa dolo pogreti. Do peč dolo pogreti. Od Odeneze, ki še hulam, si kaj zagez. Tam je vroče, no, zelo vroče. Moja dokanja, mamo, djako, kjer. Kručo povedal. Pa leko živijo, pa leko povedal. Kakšna drva pa uporabljate? Do kroju vam ila, unaj ti bo trda drva, noj sem. Do pa unaj pira za pačemo ti, pa mu buruva. Po tistim so morali to učenci narisati, pobarvali in imena napisali v narečju. S tem so tudi malo slovnico ponavljali in tiste diftonge, kako mi pišemo in govorimo in katere so razlika med knjižnem jeziku in med narečju. No, poleg tega, če gledamo širšo kulturno dediščino, je ta pomen jezika in pa običajev zelo močno prisoten. Tako kot trendi vsako leto prihajajo nove in jih moramo dati na področje večini. Ni treba vedno biti beli krožnik, lahko je to lesena deska, lahko je kakšen bolje keramični izdelek. Se da zelo lepo pripomirati, tako da ta namen si skupili, ki so se posodili izdelke domače in umetnostno zarizu celega področja, trendi v obliki, ko so to čiste linije. Da je to plastenje prto, bi lahko različne barve vlaga, različne tipe tkanin vlaga. Kratka, zelo, zelo dosti se uporabljajo te čiste linije. Zalebijo, recimo, malo ta vrščine od orehov, mak zelo dosti. To so vse stvari, ko bi nas razli. Če bi zdaj pogledali, kaj sem tu za pomlad napravila, recimo, ptički se ženijo v slavu, to recimo, iz teh kruznih pričev narejeni in dejansko so potem na osnovi tega iskali, da so vsi ti izdelki iz pričev. Kaj da mi nisem, da je pomudja najbolj za ostalo.
Z vzpostavitvijo nekega kulturno-turističnega produkta, ki povezuje tako Magdino hišo kot festival na gradu, Gayfest, predvidevamo in načrtujemo, da bomo kulturno dediščino tega okolja približali različnim ciljnim skupinam, tako domačinom kot turistom. V sami Magdini hiši se že odvijajo in se bodo tudi v prihodnost odvijale kulinarične delavnice, predvsem peka kruha, tradicionalna peka kruha, kako je potekala nekoč. To je nekaj, da se šteka. Tukaj je najpomembnejše meninega, ko tam bila teče. Ko te me pomagal, kako jaz bom že pico kuriti, ko pa dole? Če pogledamo ciljne skupine, lahko govorimo tudi o zelo pomembni noti medgeneracijskega sožitja. Kajti v bistvu smo vključevali res vse skupine v lokalni skupnosti, v samo izvedbo, kot tudi potem načrtovanje določenih dogodkov. Zdaj še mi pa povejte, kamo Bosman mu delale, vrtanik mu delale. Bosman, čakajte, Bosman je pa pri nas bil, da so deklino pelali na drugo hišo. Ja. Pa so tisti Bosman najprva prinesli nutra fišo, za kukovščev jo so tisti Bosman prinesli. Ja, gor se je pala z umorom, pa to pa so umor pelali, pa notri smo še mi te ti imeli ovo, z tej cmejrov šopek. To je bilo. Pa te pa fali je botra prinesla Bosman, ga so te si gostopenci imeli. Mi jo strok se preplovi, te z vino in ovoj se lepo daje na tudi recimo za kog so samko aromu pisti. Ovo po semenka, znači ali manje sramo. Ovo se go vreže, da to samo to stranje ovog noža semena je bilo skrati. Ne, tu imamo zove dali, to je ko se raskio, bo tamo u strane. Samo ti... Tako, tako. Razstave pivo, ranjanje, te stare opreme je nam ogromno pomagala ekipa iz Savarija muzeja, to je Somoteski muzej, muzeologi, etnologinji su nam pri tem pomagali, tako da brez tega mi ne mogli seveda to razstavu pripraviti in vse to opremo tako hraniti. To je ena pozitivna ideja bila, da smo začeli v tem projektu sodelovati. Najprej šalovsko šolo, po tistim smo pa mi tudi imeli delavnice. Eno margarino celo, 35 dek sladkorja v prahe, 5 jajc, 4 rumenjake pa eno celo jajce pa limonino lupino. Zdaj to vse skupaj mesimo. Potem pa začne pečti. Kivete goliste, cukrot, aztán beletetek a tojás, szódabikarbonát, fahéjat, meg mézet. A problémás mogél a okos nekedse. Nem egy simulis okos kornyú. Imamo takšne učence, kateri hodijo iz Monoštva, iz čist mađarske družine. Oni se tudi vsi učijo slovenski jezik in s tem tudi oni dobijo pri jeziku čim več besed, bolj bodo razumeli in tudi spoznajo te šege. In jaz mislim, če bi še imeli več takšne delavnice, to bi še bilo bolj uspešno in bolj pozitivno. Zunanje robove spravi se v sredino. Takša lepa kroglica nastane. Lahko se pogledate našo ustvarjanje.
lahko rečemo, da je ta pokrajina postala prepoznavna, ne samo po rabi, ampak tudi Goričko na drugi strani. In seveda, zakaj? Zaradi tega, ker smo ohranili našo kulturno dediščino, jo tudi obogatili in poleg tega vse to tudi primerno promovirali. Namen festivala je pritegniti pozornost pomurski regiji in spodbuditi razvoj gospodarstva po smernicah sonaravnega razvoja. Z filmi v dneh, teh treh dneh, ki smo jih penovali Dan parkov, Dan mladih in Dan slavja, želimo gledalce navdušiti nad naravo in opozoriti na naše početje v njej. Se pravi tudi za tem, ko bomo pokazali filme, ki pokažejo drugo plat medalje. Pri tem pa naj bi bil raj, ta ideal brezskrbnega življenja, zato smo tudi nagrado pomenovali rajsko drevo in vabimo v raj na Goričko in v raj na grad na Goričkem, kjer ga doživljajo drugi mogoče bolj intenzivno in lepše kot pa mi domačini. Otroci so svojimi mentorji uspeli izdelati scenarije ter sami režirali in posneli žanrsko neobremenjene kratke filme na teh samih kmetijah po Pomurju. In moram povedati, da so nas svojimi izdelki kar prijetno presenetili. No, v okviru projekta Sosek sosedov smo na Centru za zdravje in razvoj Murska Sobota prvič pristopili tudi k ohranjanju kulturne in naravne dediščine preko videomedija, preko filma. Večkrat pozabimo, da je ključ do uspeha ravno na kak način določeno stvar izvedemo, ne glede na to, kaj smo si zamislili. In tukaj smo uporabili tudi zadnje tehnologije, ki upam, da bodo predstavljene na zaključnem festivalu. Der liegt in Kärnten, in Österreich, bis ungefähr 43 km von hier entfernt. Tu smo zato, da spodbujamo ustvarjalnost, produktivnost v trajnostni maniri, prenos poročil skozi filmski mediji, prebujanje čustev, izobraževanje in s tem tudi grajenje odgovorne trajnostne zavesti. Še enkrat čestitke za organizacijo filmskega festivala GFest in želim, da se da bo še čim več takšnih festivalov. Lep večer vsem skupaj še naprej. Zemlja prekmurska, prijazni moj svet, duša mi boje, ko vračam se svet, tu sonce nam dobro žita zlati, mlad pa veselo me krasjem zori. Na Krišću zdravje, pa video naj nas povezuje in ne razdvaja. Hvala. Park Zmaja Kača ima korenine v projektu Povabilo v gost, ki teče zdaj že drugo leto in spodbuja mlade k sobivanju, odgovornem ravnanju z naravo in nekim ravnovesju, ki ga v prihodnosti pač naj bi vzpostavila ta mlada generacija. Ne? Da pa je vsa stvar za otroke zanimiva, smo se tega lotili skozi pravljico, ki pa smo jo poimenovali tudi Živa pravljica in to bomo postavili v park v samem dogajanju festivala, kjer bodo otroci aktivno sodelovali v igri, v kreativnem ustvarjanju in preživljanju prostega časa v naravi. Čas nam je, da na odru pozdravimo gospoda Maka Sajka.
To je legenda slovenskega filma. Mislim, da je en prvih dokumentaristov v Sloveniji, ki se ukvarja z naravoslovnimi filmi, predvsem iz kritičnega stališča. Ja, jaz v bistvu pravzaprav nisem smel delati igranega filma. Delal sem scenarije, ki so bili... dva scenarija sta bila, ki pač niso dovolili, da bi delal kratke celovečernega filma, ampak dva scenarija sta bila toliko kvalitetna, da so jih praktično ukradli in eden od teh, bi rekel, ukradenih scenarijev je film med najboljšimi desetimi vseh časov v Sloveniji. To je? To je akcija, film Akcija, ki so ga zbrali kritiki za med deset najboljših. Danes na današnjem pohodu v naši prelepi občini lepo počutili, se vrnili z lepimi vtisi oziroma spomini in se v naše kraje čim večkrat vračali skozi celotno leto. Prišli se vabiliti se na en prečudovit pohod, se pravi na eno prelepo pot po Dolaj po Gregaji. To vipam gnez tudi trditi, ker sem samo pot včera prehodil. Sama pot je res čudovita. V naravi kakšna je gnez, ne je zelena, ne je zivjem obdana, ampak vse vedno čudovita. Vse te investicije bodo ostale tukaj, vse te investicije bodo lahko koristili, ne? Tukaj živeči prebivalci. Ampak kaj so pridobili še? Pridobili so tudi znanja, ne? In to iz raznih rokodelskih veščin. In kaj lahko to prinese njim v prihodnosti? Mogoče tudi kakšen dodatni zaslužek, saj kot dovoljeno dejavnost se kdokoli lahko s tem zača doma ukvarjati. To je tudi naš cilj, ne? Da se v bodoče eni odločijo tako, da se bodo tudi s tem ukvarjali. Seveda to, da bodo vse bolj spoznali tudi nas tukaj, tudi Porabje, Slovence, ki živijo na tem delu Madžarske. Vseeno pa jaz mnenja, da smo nekje prispevali tudi k temu, da danes Porabje in Prekmurje oziroma Goričko omenjajo že kot en sestavni del, kot ena enota. Saj lahko rečemo, da tako na kulturnih prireditev kot na delavnic nikdar ni bilo, da bi prišli samo naši Slovenci tukaj iz Porabja. Vedno so se družili, vedno so bili skupaj. Ne? In je pa prinesel projekt prijateljske veze, prijateljske povezave, ne? In mi bomo s projektom končali. Ampak te vezi, te prijateljske odnosi bodo še naprej ostali in to je tisto, kaj smo mi takrat, ko smo sestavljali projekt, tudi označili, da nekje je naš glavni cilj, da ta povezava med Porabjem in Goričkom postane bogatejša in živa.